Leta 1850 je bila na Zemlji dobra milijarda ljudi. Danes nas je skoraj 8-krat več. Človeški zemljani so se pred slabimi 200 leti večinoma še premikali peš in uporabljali živalsko vprego. Iz Gradca v Celje je sicer že pripeljal prvi vlak, avtomobila na tem območju še ni bilo. Tudi Ford še ni uvedel tekočega traku. Leta 1850 so po svetu že začele delovati banke, a ne na območju Slovenije. Prva žarnica v Sloveniji, natančneje v Mariboru, je zasvetila 33 let kasneje. Leto 1850 velja za letnico pred drugo industrijsko revolucijo. Zapomnite si jo, 1850. Danes jo bomo namreč še omenili, saj se na njo veže raziskovanje dviga temperature. Govorili bomo namreč o energiji, družbi in okolju. Energijo potrebujemo, da preživimo in živimo. Najprej potrebujemo hrano, vodo in spanec, ki poganjajo naša telesa. Seveda pa moramo poskrbeti tudi, da nam je toplo, da nam ni prevroče, pa da komuniciramo, si osvetlimo temo, se zdravimo, zabavamo, študiramo ali pa že opravljamo službo. Da zadostimo vsem tem potrebam, pa tudi, da premikamo sebe in vse naše pritikline hitreje, kot nam to dopuščajo naše mišice, torej za transport, pa hrana ni dovolj, ampak potrebujemo še druge vire energije. Naši predniki so začeli z biomaso, ko so zakurili ogenj. Na ta način se notranja kemična energija, ki je shranjena v lesu, prenaša v prostor preko sevanja in konvekcije. Zdaj pa se zanašamo še na druge vire energije. Tudi na te, ki nam omogočajo, da komuniciramo kar preko ekranov. Mladi za podnebno pravičnost so nam poslali več vprašanj, ki se vežejo na današnjo temo, povezavo med energijo, družbo in okoljem. Kako sta povezana oskrba z energijo in kakovost življenja? Hvala za vprašanje. Čas je torej, da vložimo energijo v iskanje odgovora. Izkoriščanje različnih virov energije nam gotovo omogoča, da svoje primarne potrebe zadovoljimo hitreje. Proizvodnja in predelava hrane je lažja, ogrevamo se lahko s kliki, ostaja nam več časa za tisto, kar nas zanima in navdušuje. Izkoriščanje različnih virov energije nam vsaj v teoriji omogoča več prostega časa, družbi pa možnosti raziskovanja. Bolj podroben odgovor pa pozna magister Izidor Ostan Ožbolt. Zdravo! Živjo. Kakovost življenja in oskrba z energijo, kako sta povezani? Ja, jaz mislim, da je pač do določene mere to primo sorazmerno, torej več, ko ima družba energije ali električnega ali pa kakje druge, dejansko raste kvaliteta življenja, naša dobrobit in podobno. Lahko si predstavljamo, rabimo energijo za računalnike v tovarnah in podobno. Mislim pa, da je nekaj pol tista točka zasičanja, ko pa v bistvu te korelacije ni več, je celo lahko negativno. Ne vem, če si predstavljamo življenje, ves čas obdani, ne vem, s telefoni, z računalniki, v fabrikah se dela tudi zvečer, tudi po noči, posod so neki reklamni panoji, osvetljeni z ljučmi pa tako naprej. Tam mislim pa, da dejansko to ni več neko dostojno ali pa kvalitetno življenje. Tako da ja, rabimo energijo, moramo biti pa previdni, da ne mislimo, da je samo energija tista, ki nam prinaša dostojno in kvalitetno življenje. Seveda so tu še izobraževanje, počitek, medsebojno spoštovanje, pa življenje v okolju, ki ne ogroža našega zdravja. A nam narava postavlja kakšne omejitve, ko gre za izkoriščanje virov energije? Planet je omejena, ne? Ni neskončen. Zaradi tega, tako se radi malo pamfletarsko reče, pač, da neskončna rast, recimo BDP-ja na omejenem planetu, pač ni mogoča. Tako da zagotovo nam narava daje neke omejitve. Znanstveniki govorijo o 9 omejitvah, 9 planetarnih mejah. 200 ključni, ena so podnebne spremembe, o teh vsi že veliko vemo, druga je pa pač biodiverziteta oziroma neko raznovrstnost narave, ki nam pa čisto plastično pač daje hrano, nam čisti vodo, nam čisti zrak in nam v bistvu tudi pač neko dobrobit omogoča, to pomeni, da lahko gremo v naravo, lahko gremo teč, lahko gremo v gore in podobno. Tako da v bistvu narava nam daje omejitve, ampak jaz mislim, da če živimo znotraj teh omejitev, je to še zmeraj kvalitetno življenje. Torej mi imamo lahko dostop do električne energije, imamo lahko kvalitetno življenje, imamo lahko dostop do edukacije, izobraževanja in podobnega, tudi znotraj naravnih omejitev planeta. Najlepše hvala. Adio. Tretji kamen od sonca je zelo ugoden prostor za naše življenje. Na voljo nam je voda, primerna temperatura, rodovitna prst, obnovljivi viri energije, pa tudi fosilna goriva, ki jih uporabljamo od 19. stoletja dalje. Preden se lotimo posledic, ki jih ima uporaba teh virov energije na naše podnebje, pa še eno vprašanje mladih za podnebno pravičnost.
Kateri so tisti demografski trendi, ki najbolj vplivajo na porabo energije po svetu in v Sloveniji? Hvala za vprašanje. Odgovorila pa bo Tina Žnidaršič Statističnega urada Republike Slovenije, kjer ugotavljajo, da v Sloveniji živi nekaj več kot 2 milijona in 100 tisoč prebivalcev. Številka se povečuje, a spremembe so majhne. V zadnjih 30 letih se je število prebivalcev povečalo za približno 110 tisoč. V letu 2021 pa se je zaradi velikega števila umrlih celo zmanjšalo. Več pa vam bo povedala gospa Žnidaršič sama. Pozdravljeni! Pozdravljeni, Neža! Kaj vpliva na porabo energije? Ja, globalno je to verjetno hitro povečevanje števila prebivalcev na Zemlji, nas je namreč že več kot 8 milijard, pa tudi povečanje standarda in pa potrošnje. V Sloveniji pa bi mogoče izpostavila razpršeno poselitev in pa delovne migracije. V Sloveniji imamo namreč 6 tisoč naselij in polovica jih ima manj kot 100 prebivalcev, Ljubljana na drugi strani pa 280 tisoč. Zdaj, prebivalci se preseljujejo na obrobja velikih mest zaradi cenejših stanovanj in pa bližine delovnih mest. Potem pa dnevno migrirajo v centre zaposlitve, saj več kot polovica zaposlenih v Sloveniji ne dela v svoji občini. In za prevoz v večini uporablja avtomobil. Z njim namreč v Sloveniji opravimo kar 85% svojih poti, povprečna zasedenost avtomobila pa je nizka. Tudi sicer gospodinstva za transport namenimo največ svojih sredstev in sicer kar petino. In ta delež se z leti povečuje. Kakšen je pa bolj podroben odnos prebivalcev do vprašanj o energiji, energetiki in okolju, bomo pa vse države Evropske unije preučevali v letu 2025 v okviru raziskovanja o življenjskih pogojih. Kakšna je gostota poselitve pri nas? Kje so tista žarišča najgostejše poselitve in kako je s tem globalno? Za Slovenijo je značilna zelo neenakomerna in razpršena poselitev. Najgosteje so poseljena dna dolin in kotlin, pa nekateri deli ob panonskih ravnin in pa obalni pas. Na kvadratnem kilometru v Sloveniji živijo v povprečju 104 prebivalci, v Evropski uniji 118, na kopnem delu zemlje pa okrog 60. Ampak to so seveda samo statistična povprečja. V resnici so veliki deli površja neprimerni za človeško življenje. Posebej gosto so poseljena industrijska mesta v Aziji. Najbolj poseljen kvadratni kilometer v Evropski uniji pa se nahaja v Parizu. Na njem živi približno 45 tisoč prebivalcev. Najpogosteje naseljena kvadratna kilometra v Sloveniji pa se nahajata v Ljubljani in sicer v Šiški in pa v Štepanskem naselju. V vsakem živi okrog 11 tisoč prebivalcev. In tudi sicer je občina Ljubljana najgosteje naseljena občina v Sloveniji. Gostota znaša 1000 prebivalcev na kvadratni kilometer. Hvala za vse odgovore. Hvala za povabilo in nasvidenje. Oskrba z energijo torej ni samo tehnični in tehnološki, temveč tudi družbeni, prostorski in politični izziv. Brez učinkovite oskrbe z energijo namreč ni učinkovite družbe. Pri načrtovanju oskrbe z energijo pa je ključen tudi razmislek o kakovosti okolja, v katerem živimo. Četudi je izkoristek energije iz fosilnih goriv, ki je doprinesel k industrijskim revolucijam dober, ne moremo mimo dejstva, da človek svojo dejavnostjo spušča v atmosfero dodaten ogljikov dioksid in ostale toplogredne pline, prašne delce in toksične spojine, kar pa niti približno ni več dobro. Povprečna temperatura se po zadnjih podatkih v Sloveniji dviguje hitreje kot drugod. Zakaj? Kaj se dogaja? Zelo dobro vprašanje. Medtem, ko se je svetovna temperatura v obdobju od leta 1980 do leta 2021 dvignila za približno 0,8 stopinje Celzija, je bil nad Slovenijo izmerjen dvig povprečne temperature za 2,2 stopinje Celzija, kažejo zadnji podatki Agencije Republike Slovenije za okolje. Več podrobnosti pa dr. Žiga Zaplotnik. Pozdravljeni! No, zdaj po zadnjih projekcijah ne bi se globalna povprečna temperatura do konca stoletja dvigala za približno 2,7 stopinje Celzija glede na predindustrijsko dobo. Pri tem seveda upoštevamo srednji emisijski scenarij in pa srednji scenarij odziva klimatskega sistema na povečane koncentracije toplogrednih plinov v zraku. Seveda pa to ni vsa slika. Dvig globalne povprečne temperature je pogosto zavajujoč. Zakaj? Ker
Globalna povprečna temperatura vsebuje tako, bom rekel, temperature nad morjem oziroma nad oceani, kot tudi temperature nad kopnim. In oceani predstavljajo približno 71% zemeljskega površja. Ti se bodo ogreli precej manj, kot pa kopenski predeli. Zakaj je to problematično? Ker večina prebivalstva živi na kopenskih področjih, ki se bodo ogrele bistveno bolj. Tako da, navajanje globalne povprečne temperature je precej zavajujoče. Če pogledamo na primer Slovenijo. Slovenija se je do sedaj segrela že nekje za 2,3 stopinje Celzija, glede na predindustrijsko dobo, medtem ko je globalna povprečna temperatura zaenkrat zrasla le za 1,1 stopinjo Celzija. Za Slovenijo je tudi napoved, da bi se do konca stoletja ogrela za približno 4,9 stopinje Celzija. Zopet govorim o srednjem scenariju, srednjem emisijskem scenariju in srednjem scenariju odziva našega podnebnega sistema na te povišene koncentracije emisij. 4,9 stopinje Celzija je ogromno. Streza približno spustu za 800 metrov nadmorske višine. Povedano drugače, če smo recimo nekoč imeli sneg redno v nižinah, ga bomo zdaj imeli recimo nekje 800 metrov nad dnom teh kotlin oziroma nižin. To pomeni, da se bo sneg zadrževal med zimo praktično le še v sredogorju in visokogorju. 4,9 stopinje Celzija ustreza tudi premiku klimatskih pasov v meridionalni smeri, torej v smeri sever-jug. Naprimer, naše obmorsko mesto Koper bi po teh projekcijah imelo ob koncu stoletja podobno klimo, kot jo imel še do nedavnega, recimo, severnoafriška mesta, naprimer Aleksandrija. In to je seveda ogromen šok za biosfero, za ljudi, za naše sisteme. Kako pa je dvig temperature povezan s poplavami? V zračju imamo jasne zakone, ki opisujejo, kakšna je naprimer lahko količina vodne pare pri določeni temperaturi v zraku. Ta relacija, znana je recimo iz termodinamike, se imenuje Clausius-Clapeyronova relacija. Ta določa, kolikšna je maksimalna količina vodne pare v zračju pri določeni temperaturi. Hkrati maksimalna količina vodne pare eksponentno narašča s temperaturo. To pomeni, višja ko je temperatura v zračju, večja je lahko tudi maksimalna količina vodne pare v zračju. Več te vodne pare je posledično na voljo za kondenzacijo, torej za transformacijo vodne pare v tekočo vodo. To pomeni, pri višji temperaturi se lahko iz nekega atmosferskega stolpiča tudi izloči več padavin. To pomeni, višje temperature predstavljajo neposredno višje tveganje za intenzivne dogodke, padavinske dogodke, ki pripeljejo do poplav. Hkrati se bo tudi povečala zaradi nekoliko spremenjene atmosferske dinamike, intenziteta in pa trajanje najbolj tistih intenzivnih padavinskih dogodkov. Ti se bodo pojavljali sicer nekoliko redkeje, bodo pa izjemno kratkotrajni in izjemno intenzivni. Najlepše hvala, da ste si vzeli čas in za vse vaše odgovore. Hvala za povabilo, mi veliko pomeni. Srečno! Srečno tudi vam! Da pa se ne bomo zanašali na srečo, ko gre za primerne vire energije, pa tako magister Izidor Ostan Ožbolt kot dr. Žiga Zaplotnik pravita, da potrebujemo sistemske spremembe in vire energije, ki so naravi prijazni, kot so sončna, vodna in jedrska energija. Drugo pa je sprememba življenjskega sloga. Pomembne odločitve morajo torej sprejeti odločevalci, naš doprinos pa je lahko čim nižji ogljični odtis. Še dobro, da ste še tukaj, ker vam moram povedati še eno zelo pomembno stvar. No, povedati vam jo mora dr. Žiga Zaplotnik. Ravno zato, ker je ozaveščanje o podnebnih spremembah tako zelo pomembno, bomo v študijskem letu 2023-2024 na Fakulteti za matematiko in fiziko pripravili interdisciplinaren predmet podnebne spremembe, ki bo na voljo vsem študentom Univerze v Ljubljani. Video je nastal v okviru spletnega izobraževanja, ki ga za krepitev energetske pismenosti izvaja društvo Enlight, podpira pa družba Eles.
Vsebine spletnega tečaja pripravljamo v sodelovanju s projektom Energetski prehod Slovenije. Še več informacij o energetskem prehodu in s tem povezanih izzivih najdeš na spletnem tečaju Enlight. Klikni na www.en-lite.si. Nekje tukaj se je izpisalo. Adio!